studio ob 17. Lepo pozdravljeni. Ministrstvo za vzgojo in izobraževanje bo po odstopu Darja Felde dobilo novega ministra. Spremembe pa je že doživel zakon o osnovni šoli, ki je v tem šolskem letu prinesel kar nekaj sprememb. V današnji oddaji bomo namenili pozornost eni izmed njih, nacionalnemu preverjanju znanja. Najprej, kaj je novega? Nacionalno preverjanje znanja je postalo obvezno za vse učence 3., 6. in 9. razreda. Pri devetošolcih bo dosežek na preizkusu iz učnega jezika in matematike štel kot merilo za vpis pri učencih, ki se bodo vpisovali na srednješolske programe z omejitvijo vpisa. Do letošnjega leta so sicer nekatere šole ta dosežek že upoštevale, če je imelo na spodnji meji prostih vpisnih mest več učencev isto število točk. Zdaj bosta na večini šol z omejitvijo vpisa preizkus iz učnega jezika in matematike prinesla vsak po 20% točk, ostalih 60% pa ocene vseh obveznih predmetov v 7., 8. in 9. razredu. Nekoliko drugače je sicer s šolami, ki zahtevajo tudi preizkuse nadarjenosti. Nekaj vprašanj je prinesla prav ureditev NPZ-jev v 9. razredu. Medtem ko jo mnogi pozdravljajo, se naj bi upoštevanje dosežkov na eksternem preverjanju znanja znižalo inflacijo odličnih ocen v šoli in pritisk na učitelje in učence, pa mnogi opozarjajo, da so spremembe prehitre in niso dovolj premišljene. Le en rok za pisanje. Prestavitev NPZ-jev iz maja v konec marca in s tem povezana vprašanja zajete učne snovi. Medijana, ki se bo določila učencu, ki NPZ-ja iz določenega predmeta iz upravičenih razlogov ne bo pisal. In skrb, da bi se 9. razred pri slovenščini in matematiki prelevil v pripravo na nacionalno preverjanje znanja, nekakšno malo maturo. So nekatera od vprašanj, ki bi jih radi naslovili v tokratni oddaji Studio ob 17. Z nami so gosti. Magistrica Mojca Mihelič, predsednica Združenja ravnateljev in pomočnikov ravnateljev Slovenije, sicer ravnateljica osnovne šole Danile Kumar v Ljubljani. Dr. Janez Vogrinc, predsednik Državne komisije za vodenje nacionalnega preverjanja znanja, sicer pa dekan Pedagoške fakultete Univerze v Ljubljani. In dr. Darko Zupanc, direktor Državnega izpitnega centra. Lepo pozdravljeni, dobrodošli na prvem. Dobar dan, hvala za povabilo. Pozdravljeni. Na Ministrstvu za vzgojo in izobraževanje nam niso mogli zagotoviti sogovornika, smo pa dobili nekaj pisnih pojasnil, oddajo pa vodim Špela Šebenik. Nacionalno preverjanje znanja ni ocena, niti ni del ocene, ne vpliva na uspeh učenca v šoli in ne odraža kakovosti šole, smo veliko krat slišali, je pa, kot so mi v odgovoru napisali na ministrstvu, pa bom zdaj citirala, dodatna informacija o znanju učencev in nudi podporo samoevalvacijskim procesom v osnovni šoli. Temeljni smisel takega preverjanja znanja je, da vsi skupaj, učenke in učenci, starši, učitelji, ravnatelji in drugi strokovni delavci šole, pa tudi na ravni celotnega sistema vzgoje in izobraževanja, preverimo, kako uspešni smo pri doseganju ciljev in standardov, določenih z učnimi načrti in na tej podlagi ustrezno načrtujemo nadaljne vzgojno-izobraževalno delo. Konec citata. Z novo ureditvijo, ki velja od tega šolskega leta, pa vsaj za nekatere učence 9. razredov, lani jih je bilo takih na primer 35%, predlani 45. Nacionalno preverjanje znanja nima več le formativne vloge, temveč postaja tudi merilo selekcije, ki je, kot smo že povedali, tudi do sedaj v nekaterih primerih to že bil, a v mnogo manjši meri, kot bo po novem. Janez Vogrinc, ali sta ti dve vlogi nacionalnega preverjanja znanja kompatibilni? Ja, teoretično gledano težko. Mi smo se tega tudi zavedali, ker se je v državni komisiji, ki skrbi za nacionalno preverjanje znanja, in naše sporočilo je, da pravzaprav sama struktura nacionalnega preverjanja znanja ostaja takšna, da lahko še naprej zagovarjamo, da je to predvsem formativna vloga. Torej, kar se tiče 3. razreda, ki je ponovno, torej od zdaj naprej obvezen za vse učence,
in pa šestega razreda je zagotovo to izključno formativna vloga, zaradi tega, ker je to zgolj povratna informacija, ki seveda nima nikakršnega vpliva ne na oceno, ki jo ima učenec pri pouku, ne na njegovo napredovanje iz nižjega v višji razred. Kar se tiče devetega razreda, pa dejansko za veliko večino učencev bo to ostalo izključno formativna vloga, ker se bodo vpisali v srednjo šolo, ki ne bo imela omejitve vpisa. Pri tistih učencih, ki pa se bodo vpisali v srednjo šolo, ki bo imela omejitev vpisa, pa to postaja tudi eden od kriterijev, tako kot ste že prej omenili. Po mnenju ministrstva spremembe niso prišle prehitro, ampak mogoče, če se vrnemo še k formativni vlogi nacionalnega preverjanja znanja, gospod Zupanc, koliko so do sedaj učitelji in šole spremljali rezultate NPZ-jev za svoje učence in svoje šole? In mogoče pod vprašanje, kako relevantni so ti podatki, glede na to, da lahko od marsikaterega učenca slišimo, da teh preizkusov pa ni jemal resno? Najprej na zadnji del. Ta stavek, da se NPZ in tudi kot je profesor Vogrinc rekel, v tretjem in šestem razredu se funkcija ne spreminja, da se lahko ne jemlje resno, to smo slišali dolga leta, jaz vedno na to odgovorim. Ne morem trditi, da res vsak posameznik ni, bom rekel, so energijo in najbolj resno vzel in tako naprej, ampak vseeno pa obstoječi preizkus tudi v tretjem in šestem razredu se mi zdi vrednota. Jaz ga ne bi zaradi tega, ker ga morda kakšen manjši delež ne vzame resno, kar eliminiral. Jaz bom to primerjavo dam na ta del. PISA, po celem svetu pišejo PISO, Teams in tako naprej. Noben od teh ni high stakes, kot se v angleščini reče exam, da je odločilen za kariero, za usodo posameznika in tako naprej. In povejmo si v resnici, po celem svetu se ozirajo na rezultate na nacionalnem nivoju in na šolskih nivojih, preklemansko dobro pogledajo rezultate in naj bi se odzivali na kakovost. Tudi brez selekcijske vloge. Vsekakor pa, bom rekel, jaz sem siguren eden izmed tistih, ko sem bil 10 let še več kritičen do starega sistema prehoda iz osnovne v srednjo šolo in se je samo še COVID pospešil, bom rekel, vse, kar smo napovedovali, tako da tudi za nov sistem v devetem razredu. Jaz ne trdim, da bo ta odpravo vse težave. Pojavlja se bodo celo druge, ampak upeljati en formativen, pa še eden za učence devetega razreda ali pa za del učencev devetega razreda selekcijski, pa tudi iz operativnih, logističnih, obremenitnih razlogov ni bilo smiselno. Tako da je bilo treba en kompromis sprejeti. No, vem, vprašan sem bil tudi za koliko šole že do zdaj se odzivajo na to. Jaz lahko dejansko to rečem. Mi smo se trudili vsa ta leta, da nismo šolam nazaj plasirali in učencem, staršem samo tistega rezultata. Mi smo razvili recimo ene dve orodi, bom rekel, e-banka nalog, torej vsi preizkusi, ki so bili umerjeni, smo jih poskušali šolam na najbolj prijazen način dati za učitelje, ker so naloge umerjene bile v COVID času, se mi zdi, da je bilo to še posebej uporabno, pa tudi zdaj, torej, da je odigralo še kakšno drugo funkcijo. No, v bistvu hočem pa zaključiti ta del, da smo razvili pred leti, najprej smo na gimnazijah nekaj delali pod enim drugim imenom, zdaj se to v šolah pozna kot eno orodje za kakovost, orka, potli skrajšavo rečemo, in mi lahko spremljamo, ker je to orodje pri nas, namenjajo podatki šole, so njihovi longitudinalni samo za šolo, zato ne morejo videti od drugih šol, ker je to tudi prepovedano po zakonu in tako naprej, jo pa vsa slovenska povprečja in hočem reči, mi usposabljamo, kolikor nam je bilo mogoče. No, omogočili smo ga vsem šolam, pripravili smo, kolikor nam je bilo omogočeno, recimo razna izobraževanja, do 2 let nazaj je preko njega projekta evropskih sredstev se nekaj okrog 100 šol udeležil, na koncu denarja pa projekt je se iztekel, interesa je bilo več. Zdaj, če rečem, vse šole to urodje, prav statistiko sem še pogledat, saj odprejo. Ena naša ocena je, da ene polovica šol ga tudi uporablja.
da ne samo, da ga odprejo enkrat, morda ne celo en statističen podatek, se mi zdi, da na, če je 480-90 šol, da je približen ene 5,5 učiteljev povprečno na šolo to uporablja zadnja leta, od leta, mislim, zadnjih nekaj let. Ponovim samo in zaključim, ja, mi se zavedamo, to je ena statistika, so šole, ki samo odprejo, ali pa še to ne, ne, so pa šole, ki nam je spet je pač 10-15. To je pač dejstvo. Formalno je pa po pravilniku zadolžen za uporabo podatkov na šoli Zavod za šolstvo. Mojca Mihelič, je torej NPZ že zdaj imel tako vlogo, kot jo šole želite, torej ste se z rezultati NPZ-jo za lastno šolo lahko kaj naučili, spremenili učne procese? Prav gotovo. Na šolah smo vsako leto, ne glede na to, ali je bilo predpisano ali ne, in seveda je bilo, smo se zaradi lastne samoevalvacije ukvarjali s podatki in rezultati, no, tako da rečem, ki so jih prinesli nacionalni preizkusi znanja. In zagotovo ni bilo zanimivo samo neko splošno povprečje, kje naša šola znanjem obstoji, pač pa tudi znotraj posameznih strokovnih skupin, po posameznih učiteljih, po posameznih oddelkih. Skratka, vsi ti rezultati so resnično zelo zelo dober objektiven pogled, relativno objektiven pogled dajejo v znanje učencev. Tako da vsekakor pozdravljam 3., 6. razred, no, o 9. smo se pogovarjali, ali bi moral biti, da ohrani to funkcijo v 8. ali kako drugače, to dr. Zupanc dobro ve. Ampak zdaj z novo vlogo seveda je smiselno, da je takrat kot je. Tako da še enkrat NPZ-je pozdravljamo in tudi morajo biti, kajti učitelj kot subjekt nikoli ne more podati objektivne ocene in nek preseg znanja je potreben in zakaj bi Slovenija to počela samo na mednarodni ravni, če imamo tukaj strokovnjake, ki lahko znotraj našega kulturnega okolja, znotraj naših vrednot preverimo znanje in vemo, da pred leti je bilo že dobro pokazano, kam gre naša bralna pismenost daleč prej, predno so to mednarodne raziskave pokazale. Zdaj pa, če gremo k tem letošnjim spremembam, po mnenju ministrstva niso prišle prehitro, poskusno preverjanje znanja v 3. razredu osnovne šole je potekalo že od leta 2017-18, van pa se je vsako leto prostovoljno vključevalo več osnovnih šol, o večji vlogi NPZ-jev pri vpisu pa se tudi že govori kar nekaj let, ampak vseeno bi vas vprašala, Mojca Mihelič, danes v 9. razredu sedi najštevilčnejša generacija mladih v zadnjih 24 letih. Bo ta generacija, pa bom najprej rekla ostro, postala poskusni zajček ali pa ta sprememba le ni tako velika, da bi močno vplivala na učence in njihovo prihodnost? Ne upam uporabiti besedne zveze, ki ste jo vi. Vem pa, da povzroča pri mladih stisko. Tudi ne vem, odgovor za vso Slovenijo, vem pa, da je v Ljubljani mnogokrat ta pomislek. Kaj, če bom takrat bolan, vemo, da je Ljubljana zahtevna, kar se tiče preverjanja in ocenjevanja znanja, ali bo to pomenilo, da bom imel slabše možnosti in tako naprej. Tako da naši učenci se precej ukvarjajo s tem vprašanjem, seveda učitelji jih mirimo, da ne zaupajo, da bodo zmogli in tako naprej, ampak ja, povzroča stiske, je pa tako, veste, vsako preverjanje povzroča stisko tako ali drugačno, ne nazadnje tudi negotovost ali bo morda učenec neke druge šole, kjer lažje pridobijo višjo oceno, imel za to prednost pri vpisu na srednjo šolo ali ne, je ravno tako stiska, ki jo je povzročilo. In spomnim se učenca, verjetno je javnosti znano, da učiteljev zelo, zelo primankuje na šolah in sama sem tudi učiteljica te stroke, ki je zelo, zelo iskana in ko smo pred časom iskali učitelja, skratka sem šla v razred za 3 mesece in je takrat en otrok, ki je bil v 7. razredu, me vprašal, gospa ravnateljica, ali bodo te NPZ-ji, ki jih napovedujejo, ko bom jaz končal 9. razred, že vplivali na vpis. Sem rekla, upam, da bojo, zakaj pa tebe to zanima? Rekel, zato, ker mi bo 8. razred je bil tako, ker sicer zaradi 1/4, ki sem jo lani dobil, morda ne bom prišel na želeno šolo. Če bi pa NPZ-ji šteli, imam pa več možnosti. In tako razmišlja mnogo učencev. Janez Vogrinc, kaj torej
prinaša nacionalno preverjanje znanja v tej novi obliki, vemo, formativno vlogo ohranja, ampak vseeno želeli ste rešiti tudi vprašanje inflacije odličnih ocen, nekako bolj pravičen opis na srednje šole, tudi mogoče večjo smiselnost nacionalnega preverjanja znanja. Ja, pravzaprav vse to, kar ste našteli. Zdaj, jaz bi mogoče vseeno najprej omenil tretji razred. Torej, v tretjem razredu se nam je zdel nacionalni preizkus znanja izredno pomemben, predvsem zato, da ugotovimo, kateri učenci imajo težave na področju bralne pismenosti in pa pri usvajanju tistih čisto osnovnih standardov znanja pri matematiki. Res je, da tudi vsak učitelj zelo dobro ve, kateri učenec ima težave, ampak ko dobiš v bistvu zraven še nek preizkus oziroma rezultate, dosežke na tem preizkusu, ki ga pa izpolnjuje cela Slovenija, je vendarle ta informacija lahko še bolj objektivna. Sam nacionalni preizkus znanja ne bo rešil nič. Torej, to, da bodo dobili dodatno informacijo, je pravzaprav osnova, zato da je pa potem potrebno narediti resen načrt, kaj pa narediti s tistimi učenci, ki bodo tudi na tem preizkusu pokazali, da imajo težave. In seveda same šole tega tudi ne morejo početi. Tukaj bi jaz absolutno potem pričakoval, da se podpre takšne šole, tudi da dobijo podporo strani Zavoda za šolstvo, ministrstva, skratka drugih inštitucij, ki bi lahko takšnim šolam pomagale. Potem bomo imeli primerjavo, kaj se dogaja do šestega razreda. In tukaj se že lahko vidi, a je kakšen napredek pri tistih učencih, ki so imeli v tretjem razredu težave ali ne. In potem je zraven še deveti razred, se pravi, mi bomo pravzaprav lahko tudi spremljali vsaka posamezna šola, vsak starš, vsak učenec, kaj se dejansko dogaja z njegovim znanjem skozi celotno vertikalo osnovnošolskega izobraževanja. Kar se tiče devetega razreda, smo zelo pogosto od ravnateljev in od učiteljev poslušali v preteklih letih, da potrebujejo tudi nek dodaten mehanizem, da bodo staršem, ki so prepričani, da njihovi otroci znajo zapet, lahko tudi na nek bolj objektiven način pokazali, da vendarle ne znajo zapet. In jaz seveda upam, da bo tudi ta nacionalni preizkus znanja, ne samo v devetem razredu, že prej v tretjem in šestem razredu, nek dodaten argument, ki ga bodo imeli v svojih rokah tako starši, pa tudi seveda učitelja, da jim bodo lahko te dosežke interpretirali. Pravičnost oziroma objektivnost ocenjevanja je naslednji cilj, ki ga nacionalni preizkusi znanja poskušajo doseči. Vemo, ocene so različne. Zahtevnost učiteljev, ne samo med različnimi šolami, ampak tudi znotraj iste šole, je različna. To, kar je nekje petka, je nekje na neki drugi šoli trojka. In veste, nacionalni preizkusi znanja imajo tudi to funkcijo, da učitelji poenotijo kriterije svojega ocenjevanja. Se pravi, gre prej, gospa Mihelič zelo lepo povedala, kako na njihovi šoli delajo analizo tega. Nacionalni preizkus znanja je pravzaprav edina povratna informacija, ki jo naši učitelji dobijo o svojem ocenjevanju. Torej vsak učitelj, ki ocenjuje nacionalne preizkuse znanja, oceni tri iste preizkuse, torej učitelji iz celotne Slovenije in potem lahko primirja učitelj. Jaz sem dal za ta odgovor toliko točk, predmetna komisija za ta predmet je pa ocenila ta odgovor s toliko točkami. In dejansko lahko ugotovimo, ali je nek učitelj pri teh svojih standardih prezahteven ali pa tudi premil. In na ta način v bistvu poskušamo poenotiti standarde, ki jih imajo učitelji. Mojca Mihelič, vi ste želeli nekaj dodati, pa k temu dodajam ja še svoje vprašanje. Ste imeli šole dovolj časa za prilagoditev oziroma za spremljanje teh sprememb, tako da ne bo časa na primer z izvedbo NPZ v tretjem razredu na šolah, kjer tega še niso imeli, ali pa mogoče so tisti, ki so odločali, pomislili tudi na vse podskupine mladih, ki bodo pisali te teste? Najprej bi pravzaprav podkrepila tisto, kar je dr. Vogrinc potem povedal na koncu. Želela sem se vključiti na začetku, namreč dobro ste povedali, da ne samo učitelj dobi povratno informacijo o učencu, za katerega ocenjuje, kolikšno je njegovo znanje, pač pa ima predvsem dodatno potrditev za, ne samo za starše, tudi za druge zunanje odrasle, da tako imenujem, ki mnogokrat trdijo, da otrok doma vse zna, da so se z njim vse učili, pa je učitelj krivičen in tako naprej. Skratka, tukaj dobi
dobijo dejansko tudi zunanji odrasli neko objektivno, relativno objektivno povratno informacijo, kje dejansko je stanje tega otroka. Vendarle, predno odgovorim na vaše vprašanje, nekajkrat smo se že dotaknili ocene, objektivnosti in tega, dokler bo način ocenjevanja v šolah tak, kot je sedaj. Torej zelo standardiziran. Ne? Zelo strašansko standardiziran in če vemo, da je učenje proces in da tisto, kar naj bi v šolah spodbujali, je napredek učenca, potem to sedanji način ocenjevanja definitivno onemogoča. Po sedanjem načinu ocenjevanja mi preverjamo znanje učenca v določenem trenutku. Pravzaprav tako kot NPZ-ji s to razliko, da ima to ocenjevanje učenca zelo drugačno vlogo v samem razvoju učenca, v njegovem odnosu do učenja, do dela in do vsega ostalega. Pa da se ne zgubim, vendarle bi raje odgovorila na vaše vprašanje. Dovolj časa. Ta poskus tretji razred je pravzaprav potekal več let in vse šole smo imele v tem času možnost preizkusiti, kako je in jaz sama sem zagovornica, da bi to še vedno na nek način moralo ostati na jaz temu rečem, polformalni stopni. Namreč bojim se, da bodo nekatere šole to vzele tako strogo resno kot neko maturo, kar je zelo daleč od tega, kar ne bi se v tretjem razredu počelo. In vem, da je mnogo šol, med njimi recimo tudi naša, že do sedaj redno preverjala znanje tudi v tretjem razredu, čeprav se niti enkrat nismo uradno prijavili na poziv ministrstva, pač pa smo vsakič počakali naslednji dan, ko so bile naloge objavljene, otroci so odpisali, mi smo naredili analizo in vse je potekalo zelo sproščeno in tako, da otroci pač niso čutili dodatnega pritiska. Torej, edino, kar me tukaj skrbi, da ne bomo ustvarili dodatnega pritiska, ker to ni namen NPZ-jev. Namen je dejansko neprimeranje, moj je boljši kot tvoj, naša učiteljica bolje uči kot vaša in podobno, pač pa gre za to, da ima učitelj pogled v to, kje imajo otroci primanjkljaje in da pravzaprav tudi šola sama lahko preveri, kje smo, kako smo. Še deveti razred, tukaj pa je pač ta novost najprej sama, ne več samo formativna vloga, ampak selektivna. Drugo pa to, da se je tudi pomaknilo en mesec nazaj in moji kolegi zdaj že sporočajo, da ko pregledujejo, katere vsebine so zajete, da ugotavljajo, da so vmes že vsebine, ki jih do takrat ne bodo mogli ne samo predelati, ampak z učenci preveriti, ali so jih usvojili. Tako da tukaj je vedno vprašanje, s tem, ko se roki pomikajo nazaj, katero znanje zajeti, še posebej, ker je šolam do neke mere omogočeno, da pravzaprav učni načrt ni predpisan od dneva do dneva, kako sledi, ampak ima tudi tukaj šola oziroma učitelj možno neko fleksibilnost. Tako da ja, nekaj zadreki, ampak vse vemo, ljudje smo nasplošno zelo proti vsem spremembam, ker se bojimo, kaj bodo vse prinesle, tudi mi imamo veliko pomislekov, ampak verjamem, da bo to boljše za učenje, to pa res verjamem, da bo sedanji sistem, ne glede na to, koliko napak bo pokazal, bo boljši, kot je bil do sedanji. Učitelje nekatere pa skrbi, torej, ali bodo predelali snov do takrat? Seveda jih uči, zato ker učitelji smo nasplošno taka hecna bitja, ki nam je zelo pomemben uspeh otroka, ne zato, da se lahko trkamo po prsih, kako dobri učitelji smo, ampak ker nam je učenec pomemben, ker nam je pomembno, da je uspešen pri tem. Govorim seveda o poprečnem učitelju, v veliki večini učiteljev. Pomembno nam je, da je otrok uspešen pri tem in se čutimo odgovorne za to. Tako da, če učitelja skrbi, da ne bo uspel predelati določene snovi z otroki in preveriti, ali so jo osvojili ali ne, seveda jih skrbi upravičeno. Darko Zupanc, torej, pogovorimo se zdaj o tem roku. Najprej, oziroma vsa ta leta so jih tako tretošolci, šestošolci kot devetošolci ta NPZ zapisali v začetku maja, zdaj so prestavljeni na 24. in 27. marec ter 1. april. Ali je do te spremembe prišlo tudi zaradi postopka vpisa na sekundarno raven izobraževanja? Vsekakor najkrajše. Najbrž bomo na daljni diskusiji se še pogovarjalo
odprt, ne več odprti za leto, ampak zgodbi več rokov celo, ampak če samo to rečem, ta rok, ti roki, marec in tretji predmeti v devetem razredu bodo in angleštu jeziki tudi v šestem bodo 1. aprila, ne? Še poleg teh dveh datum, ki ste jih rekli, so ravno zato tako zgodaj postavljeni, ne? Da je vse, kar se Državne komisije za nacionalno preverjeno znanje NRIC-a tiče, planirano tako, da bi učenci 22. aprila dobili v 9. razredu že povratno informacijo, potem imajo še vedno možnost upogleda in ponovnega ocenjevanja, če na šoli tako presodijo. Torej, cilj je, da dobijo učenci v 9. razredu rezultat tako zgodaj, da bodo po domače povedan po starem še lahko prenašali prijave med srednjimi šolami. Mogoče to samo so roki tako postavljeni in to je bil naš cilj. Uradnih datumov sicer še niso mi sporočili iz ministrstva, to bo znano v sredini oktobera, verjamem pa, da bodo tudi na ministrstvo te roke postavili tako, da bo lahko mlad človek svojo prijavo nekako ocenil tudi glede na rezultate NPZ-ja. Doktor Vogrinc, ali torej šole in učitelji že vedo, katere snovi se bodo v nacionalnih preverjanjih znanja letos zajele oziroma katere pridejo poštev? Ja, morda najprej samo ta informacija, torej kar se tiče same izvedbe nacionalnega preverjanja znanja, kdaj bodo učenci seznanjeni z dosežki in kdaj bodo imeli možnost vpogleda, ti datumi so postavljeni in so bili pred začetkom šolskega leta tudi poslani vsem šolam. To, kar pa očitno še ni znano, je pa potem vpis v srednjo šolo, tle sem pa prepričan, da bodo morali znotraj ministrstva seveda te datume uskladiti, ker je tudi postavljanje nacionalnega preverjanja znanja potekalo usklajeno znotraj ministrstva. Drži, torej zaradi tega, ker smo premaknali tudi roke, kdaj se nacionalno preverjanje piše, se bo tokrat seveda tudi pojavila težava, ker določene vsebine verjetno na večini šol ne bodo obravnavane, tako da s 1. septembrom, ko se je šolsko leto začelo, so bile tudi zapisane vse vsebine, ki pri matematiki in pa učnem jeziku ne bodo prišle v poštev pri nacionalnem preverjanju znanja. Prisluhnimo pa zdaj še predsednici Zveze aktivov svetov staršev Slovenije, Lari Romih, ki sicer pravi, da je bila po njenem mnenju neka druga rešitev NPZ-jev in izbirnih postopkov, ki so jo vsi deležniki skupaj pripravljali pred 10 leti, potem pa je nekako zastala v predalu boljša in bolj pravična. Tokratne rešitve pa ocenjujejo takole. Za 3. in 6. razred, če bo to ustrezno uporabljeno, je nekako ok. Upamo, da se to čez čas ne izrodi, torej sledenje otrokovemu napredku. Tako da za ta prva dva, 3. in 6. razred, absolutno ok. Za 9. razred, če res ne bo zato, da ocenjujemo in primerjamo učitelja in šole, da ne bo taktiziranja, da to ne bo usmirjeno kot učenje za maturo, potem bi to bilo seveda ok. Bojimo se pa ravno tega, da se bo počasi izrodilo, kot se je tudi 1. razred, ki ni več mehek prehod iz vrtca v šolo, da potem počasi stvari grejo svoj tok. No. In tudi že slišimo z terena in sestankov na nekaterih šolah, da so že povedali, ja, mi se bomo absolutno pripravili na NPZ matematike in slovenščine. Zdaj seveda vsaka šola bo to po svoje naredila, slišimo pa že, da so ene napovedale, da se bojo tega lotile malček v tem smislu, ja, kot da je to ena mini matura, z namenom, da dobro opravijo otroci ta dva NPZ-ja. Mislite, da se torej vsaj za devetošolce pritisk povečuje? Ja, sigurno se in morda tudi za učitelje in tudi za starše, tako da na neki točki sigurno da, res svarimo in prosimo, da ne bi to bilo temu namenjeno, da se treba temu na eni strani upirati, na drugi strani iskati naslednje rešitve, da ne bo to
res, kot sem prej povedala, postalo tako kot prvi razred osnovke. Kaj se vam kot predstavnici staršev zdi najbolj problematično pri novi uredbi in mogoče tudi najbolje? Zdaj tako boljše kot prej verjetno je oziroma zagotovo je, ker vsaj nekaj se je premaknilo. Ni pa to še to, kamar bi radi prišli. Med starši se veliko govori o sprejemnih izpitih za srednje šole, ki imajo omejen upis. To pomeni, da bi šola srednje lahko izbrala kandidata, ki si ga želi. Srednje šole na drugi strani poročajo, da nimajo prostorov, kjer bi to izvajali. To se dogaja tudi v času mature ponavadi, pak če je volja, bi tudi srednja šola tehnično to mogla nekako znati rešiti. Bila bi veliko bolj poštena situacija spremni spit, ker pri trenutni situaciji, kjer ti lahko NPZ tudi obideš, ker ni drugega roka, si predstavljamo, da bojo starši oziroma otroci, no, dosti krat to seveda v pogovoru s staršem, se odločajo, da ne bi pristopili k NPZ-ju, recimo na severovzhodu Slovenije so cene višje in bi ti to, da ne pišeš NPZ-ja, lahko pomenilo boljšo številko, ker bi medijana bila boljša. V Ljubljani pa ravno obratno, ne, hočeš iti pisati, ker veš, da imaš mogoče malenko snižo oceno poprečno in ne želiš, da bi medijana to popravila, pa zboliš, pa ne moreš recimo na NPZ. Torej, to, da ni drugega roka, to se vam zdi najbolj problematično? Tako je. Mislim, da si otroci to zaslužijo, čeprav gre za relativno majhno število otrok, to nam je jasno, ne bo to zdaj tisoče njih, ne, ampak preprosto, če se gremo za res stvari, se pač pejmo do konca in če kje, ne greš parati na otrocih. Kakšna je ali pa bi po vašem mnenju morala biti vloga nacionalnega preverjanja znanja v slovenskem šolskem sistemu? Ma, to je tisto, kar je v osnovi bilo tudi mišljeno in se nam zdi prav. NPZ je praviloma preverjanje situacije znotraj razreda in mogoče med razredi znotraj šole. Torej, kaj sem kot učitelj prav podal, česa nisem, še boljše, če je šesti, deveti razred, imaš pa še celo primerjavo. Aha, v šestem nismo tega obvladali, zdaj to gre. Na ta način slediš otroku in njegovemu napredku. Ni pa to tekma za točke, pa za napredek, pa za ne vem kaj, ne. Tako, predstavnica staršev nam je dala kar nekaj istočnic za razpravo. Mogoče gremo najprej k tej, ki je najbolj odmevala tudi v javnosti. Torej, zakaj ni drugega roka pisanja? Bi to otežilo postopek upisa v srednje šole? Bi bilo to težko izvedljivo? Na ministrstvu pravijo, da je bila taka odločitev sprejeta po premišljeni strokovni presoji. Darko Zupanc. Vsekakor je tudi dr. Janez Vogrinc tukaj prisoten, bo vedel, saj sva bila na veliko teh sestankov oba dva prisotna. To, da ta del zadnji absolutno lahko potrdim, da je bila veliko diskusij, veliko razmišljanj, ampak morda tudi zaradi kolegice ravnateljice rečem, bilo je dolgo časa v igri dve varianti, ne, če tako rečemo. Ne. Ali en rok, ali morda drugi rok samo za tiste, ki bi upravičeno bili odsotni na prvem roku. In ko smo mi preigravali ti dve varianti, je dejansko z drugim rokom za otroke, ki bi bili upravičeno odsotni na prvem roku, ne rešimo celote. Ne rešimo. Jaz velikrat rekel tudi osebno. Če bi na ta način rešili praktično vse težave, ki izhajajo iz prvega roka, bi iskreno povedal tudi jaz in naš in mi na Ricu zagovarjali to zgodbo. Naslednji rok, če bi bil tak drugi rok, samo število od upravičeno odsotnih zmanjša. Lahko, vsak otrok je pomemben, vsak kandidat je pomemben, vendar naslednji rok bi mogel biti v nekaj tednih, navadne gripe te priklenejo na posteljo za 14 dni ali celo več, kaj šele resne, hujše bolezni in tako naprej. Torej, veliko tistih, ki bi na prvem roku upravičeno bili odsotni, bi bili odsotni tudi na drugem roku. V Sloveniji za vpis v srednje šole se vpisuje tudi tisti, ki osnovne šole niso naredili v in ne bi pisali ne prvega, ne drugega, ne tretjega roka. Torej,
Eni so mislili idealistično, da se da izogniti sistemu nadomestnih točk. Jaz absolutno toliko bom rekel, sem tudi take stroke, da mi številke niso tuje. Mi tudi, pa bom mogoče rekel še na primeru na maturi, mi se absolutno izogibamo, ko nekdo zamudi nekaj za maturo, gordolke sem, izogibamo se, če se le da se mu omogočiti pisanje, tudi zamudo, tudi tako drugač, samo da pride čim bolj do rezultata, ki ga je on pokazal, ne z nadomestnimi točkami. Torej, nadomestnih točk se ni želimo, ampak iz prejšnje misli, nadomestne točke bodo v sistemu morale biti. Vprašanje je samo, za kakšen delež. In tukaj pa trčimo na to zgodbo. Ali ravnatelji so v prejšnjih letih zelo izrazito izpostavljali, da je NPZ cel sistem obremenitev za šolo, da je takrat pouk ne teče normalno. In celo mašinerijo praktično dvakrat zaganjati, tudi če je število kandidatov manjše, je bil en razlog. Jaz rekel sem, zmanjšali bi se število tistih, ki bi pisali, ki bi saj na enem roku pač manjkali, ne pa na obeh, nekateri bi ostali, ki bi manjkali na obeh, pojavi se pa polno novih težav. To ni konec te zgodbe. Od računanja povprečji, izpiti niso absolutno umerjeni. Jaz žal pa nočem tist reči, ampak res sem po izobrazbi fizik in velikrat rečem in tudi poučujem še vedno fiziko v srednji šoli, v fiziki govorim o primerjanju in če se še tako grobo sliši, je preverjanje znanja neke vrste merjanja in nekaj napake je. Lahko se še tako trudimo in se trudimo, da bi bila ta čim manjša, vendar je. Ko govorimo in vedno na koncu, tudi pri maturi imamo izkušnje, govorimo, ko enemu zmanjka ena točka, takoj, ko sta dva roka, se stvari bistveno bolj zapletejo in pojasniti kandidatu, da je na drugem roku bilo tako in da je zato razlikovani točki bi odprali na novo plejado problemov, tako da tisti, ki zdaj zelo dva roka zagovarjajo in bi jim v drugem roku, bom rekel, še vedno na točko zmanjkali za neko omejitev vpisa, poznamo variante in zaključim to misel. Iz drugih razlogov je bilo pri maturi v Sloveniji pred, ne vem, 10 leti, sta bila na spomladanskem roku dva termina pisanja fizike, kemije, biologije in tako naprej, ker je bilo v naših očeh državni spitni center je takrat na to opozarjal, je bilo nekako izsiljeno, samo nekaj let je trajal in so se tisti, ki so najbolj to zagovarjali, umaknili iz tega, ker so videli, da ne znajo braniti, bom rekel, te stvari. In druga tudi misel, jaz bi resnično apeliral na zgodbe. Hvala Bogu, v Sloveniji se v izobraževalni program praviloma lahko upiše praktično vsak. Problem je res, da bodo nekatere šole vedno v očeh staršev in tako naprej zaželene in bi vse naredili in tudi učenci, ampak če rečem gimnazija, ampak verjamem, da se tudi v gimnazijo ni treba, jaz nisem Ljubljančan, da se mora vpisati, torej tudi tisti, ki mu bo točka zmanjkala, se praviloma v Sloveniji, mislim, še skozi lahko piše v gimnazijo. In jaz vsako leto, ker zadolženi tudi za maturo na Ricu, zres veseljem poročam, da ni res, da je samo ena srednja šola ali pa nekaj srednjih šol ali pa celo samo gimnazije v centrih, v Mariboru, Ljubljani in tako naprej neke prestižne. Zlati maturanti, zelo odlični dijaki prihajajo iz različnih šol in tudi, verjemte, sam sem delal raziskave v vsem svoji karieri. Vam povem primer, ko smo še smeli pred 10 leti in tako naprej, vsaj za raziskovalne namene, kaj rangirati, grdo rečen šolo, sem delal eno analizo. Šola, gimnazija z 8 oddelki, ki je imela povprečen rezultat, zelo visoko, pri samem vrhu v Sloveniji in seveda vedno imela omejitev vpisa. Eden izmed 8 oddelkov, to jaz rečem temu, to je Segedin Golaž, navzven je povprečje toliko, noter so pa razlike večje. Med srednjimi šolami, med oddelki in za razliko od osnovnih šol so velike gimnazije, te z omejitvijo vpisa, imajo po 6-8 oddelkov, so razlike med oddelki
V najboljših gimnazijah je povprečen rezultat bil takrat kakšnega oddelka podpovprečen za Slovenijo. Ampak niso težava, ne samo vpisi na gimnazije. Tudi veliko srednjih strokovnih šol ima omejitev vpisa imelo lani ali pa predlani. Ne? Tako da tukaj vpis na gimnazije ni edini, zaradi česa mogoče tak spraševanje o smiselnosti oziroma pravičnosti mogoče tudi na PZ-ja. Doktor Vogrinc, vi ste želeli nekaj dodati, ne? Potem pa seveda vprašanje o drugem roku tudi za gospo Mihelič, ki vem, da pa podpira več rokov. Morda samo, da potrdim, da to vprašanje pravičnosti je zagotovo bilo tisto vprašanje, ki nas je zelo dolgo časa okupiralo. In tako kot je že gospod Zupanc povedal, dva roka zagotovo odpereta nova vprašanja, ne, ki pa seveda postavita pravičnost v popolnoma drugačno situacijo. Namreč vsak učitelj, ki je kadarkoli sestavil preizkus A in preizkus B in je polovica oddelka izpolnila preizkus A, druga polovica pa preizkus B, je slišal očitke, da ta dva preizkusa nista bila enako zahtevna. Pa ne gre samo za zahtevnost nalog, gre tudi za vprašanje vsebine, recimo nekega besedila pri slovenščini in tako naprej. In potem se pojavi vprašanje, ne, če imamo dva preizkusa na dveh rokih, kateremu učencu kateri rok oziroma kateri preizkus bolj ustreza. In je že tukaj seveda vprašanje, ali je to res pravično. Potem imamo seveda vprašanje reprezentativnosti vzorca. Se pravi, na prvem roku bo definitivno ogromno učencev pisalo in manjšina bo za drugi rok. Ne, s katerim povprečjem mi pravzaprav zdaj primerjamo vpis posameznika v srednjo šolo. Tisto, kar bi pa želel še izpostaviti, je pa seveda sama časovnica. Vsak naknadni rok pomeni seveda pomikanje nacionalnih preizkusov bolj na začetek šolskega leta. Se pravi, zdaj smo že meseca marca, ne? Dodaten rok bi pomenil zagotovo začetek meseca marca. Zakaj? Zato, da ujamemo tisti rok, ko imajo učenci še možnost, da prenesejo svojo prijavo iz ene šole na drugo šolo. In ja, v resnici se nam je to zdelo pravzaprav najbolj pomembno. Se pravi, da ima učenec pravočasno povratno informacijo, zato da dejansko lahko prenese svojo prijavo na drugo šolo. In tukaj bi vseeno želel še enkrat podkrepiti, veste, mi ne govorimo o srednješolskih programih, mi govorimo o konkretni srednji šoli. Se pravi, če en učenec ne bo imel pogojev, da se upiše na šolo A v nekem kraju, se bo lahko upisal v šolo B, ki izvaja enak program v istem kraju. Ne? Se pravi, če ne bo tudi tam. Če ne bo tudi tam. Preveč učencev. Tako ne? Je, ampak seveda v večjih krajih, a ne, zagotovo obstajajo še druge šole. Tukaj bi seveda upozoril na to, da ni prav, da mi v bistvu ustvarjamo neke elitne srednje šole na ta način. Ne? Če pa smo prej že slišali primerjavo z maturo, ne? Veste, pri maturi je pa pač tako, če učenec ne naredi mature v tistem šolskem letu, so mu pa vrata za upis v srednjo šolo na fakulteto zaprta. Tega se pa seveda nikakor nismo želeli, da bi do take situacije prišli na nivoju osnovne šole. Ne? No, pa tudi ocenjevanje in vse je različno, ne? Nekje imamo Gaussovo krivuljo, drugi ne. Drugi rok, gospa Mihelič, tretji še mogoče? Ja, to moje mnenje je trije roki. Ni pa to mnenje našega združenja, moram povedati. Tukaj smo kar nekako razdaljeni. Nekateri moji kolegi zagovarjajo to, kar sta dr. Zupanc in dr. Vogrinc povedala. In moram reči, da tudi sama moram pritrditi temu delu argumenta, da so lovili čas, da otroci pravočasno dobijo rezultate, da lahko še prenesejo. In to je argument, ki zagotovo zdrži in se z njim strinjam. Po drugi strani pa se sprašujem, kaj iščemo. In tako se sprašuje tudi tisti delež ravnateljev, ki tudi zagovarja več rokov in vodstvo šol seveda. Kaj iščemo? Ali zgolj iščemo, kam se bo otrok lahko vpisal ali pravzaprav preverjamo znanje generacije, kakšno je to znanje? In tukaj rada naredim primerjavo s športom in tako kot je rekel dr. Zupanc, se odprejo novi problemi. Če, na primer,
preverjamo, kdo dlje skoči v športu, potem imajo tri možnosti skočiti in upošteva se samo najboljša. Tako da, če si jaz laično to predstavljam, pri čemer seveda odstranim vse tiste možnosti za vpis in tako naprej, kadar nas zanima preverjanje znanja generacije, potem bi rekla, kdor želi, ne piše še enkrat, ne tisti, ki imajo upravičeno odsotnost ali skratka ne samo en manjši del, ampak pravzaprav vsi otroci, ki se želijo preskusiti, ali so morda bili na dan, so imeli vročino, so bili neprespani, so prišli pisati, pa menijo, da zmorejo več. In na ta način, če se upošteva boljši rezultat, tukaj je odgovor na tisto, kar ste rekli, povprečje, če se upošteva boljši rezultat, potem zagotovo to vpliva na povprečje v pozitivnem smislu. Kajti še enkrat, če preverjamo znanje generacije, potem upoštevamo tisto, kar največ otrok zna pokaže. In na ta način se izničijo tudi razlike, če je en rok zahtevnejši kot drugi, če je skupina A teže od skupine B, kar ste rekli, in tako naprej. Torej, kaj želimo? Laično, ne vem, kje bi bile rešitve v tem primeru, morda tudi v tem, da srednje šole v prvem delu sprejmejo 80% možnih kandidatov in potem počakajo, da je drugi rok za vpis za tistih 20% morda avgusta, ko otroci lahko še dvakrat, jaz si želim celo trikrat, preverjajo. In ob tem še en pomislek, res je, šole se takrat, ko se NPZ-ji ustavijo. Ne samo zadnji razredi, torej ne samo deveti razred, ampak cela šola v tistem dnevu stoji. Vsi otroci pridejo kasneje v šolo, poseben režim je in tako naprej. Ampak tak režim naj tudi ostane za prvi rok. Za drugi rok ali morda še tretji, zakaj bi to moralo potekati v času pouka? Seveda je pa pogoj, da učitelji, ki to izvajajo, morajo biti dodatno plačani. Zato, ker bodo dežurali, zato, ker bodo popravljali in na zadnje tisti, ki sestavljajo naloge, predvidevam, da tudi so nagrajeni za to svoje delo. Torej ja, izven pouka to mora biti. Učencu, ki ne bo pisal določenega preizkusa, se bo izračunal na domestni dosežek, uporabila se bo medijana dosežkov na nacionalnem preverjanju znanja tistih kandidatov, ki imajo enak seštevek zaključnih ocen pri tem predmetu v 7., 8. in 9. razredu osnovne šole, kot kandidat, ki dosežka na nacionalnem preverjanju znanja iz opravičljivih razlogov ne bo imel. Janez Vogrinc, ali se lahko izognemo temu kalkuliranju, ki ga je omenila tudi Lara Romih? Torej, da bo nekdo precenil, da glede na svojo pripravljenost v 9. razredu ob koncu šolskega leta oziroma marca je bolje, da ne gre pisati, saj ima ocene pa zelo dobre. Torej, jaz bi tukaj najprej vseeno želel poudariti, da ne gre za to, da se bo vsakemu učencu izračunal ta preračun, ampak samo tistim, ki bodo manjkali iz upravičenih razlogov. Upravičeni razlogi so določeni, se pravi v primeru bolezni je to zdravniško potrdilo, ki ga mora priložiti. Lahko gre za kakšno nesrečo, recimo prometno nesrečo, tudi v tem primeru je potrebno priložiti zapisnik tega, lahko gre seveda tudi za smrt bližnjega družinskega člana in tako naprej. Mi imamo približno 500 otrok v zadnjih generacijah, ki niso sploh pisali nacionalnega preverjanja znanja. Številke zelo varirajo, od predmeta, od generacije, pridemo pri kakšnem predmetu tudi lahko do številke 1000, kdaj. Ampak veste, tukaj se je treba seveda zdaj vprašati, koliko otrok res je manjkalo iz upravičenih razlogov. Predvidevamo, da bistveno manj kot polovica. Če smo čisto iskreni, mi smo tudi na državni komisiji vsako leto dobivali takšne in drugačne informacije, da tudi na kakšni šoli kakšnemu učencu naročijo, da ne ostane doma, zato da slučajno ne bi poslabšal povprečja te šole, kar smo poskušali strokovno argumentirati, da je to popolnoma nesprejemljivo in nepotrebno, zato ker so nacionalni preizkusi znanja bili izključno v formativni vlogi in služijo kot samo evalvacija dela, torej samo evalvacija šole, ampak dejansko vemo, da so bili razlogi zelo pogosto tudi neupravičeni. In seveda pričakujemo, da s temi dokazili, ki jih bo vendarle potrebno predložiti, bo število teh učencev precej manjše, ki bodo manjkali. Žal pa se bojim, da smo v naši družbi, to pa ne velja samo za šolski sistem, ampak na splošno,
v stanju, ko se najdejo posamezniki, ki poskušajo seveda sistem izigrati. In mislim, da se temu ne bomo mogli izogniti. Mojca Mihelič, v treh dneh bo moral starš oziroma učenec pisno dokazati oziroma prinesti upravičilo. Vi pa že imate določene informacije, da lahko se zaplete pri zdravniških opravičilih. Prav gotovo pri zdravniških opravičilih. Zdravniška zbornica mi je letos spomladi poslala obrazložen odgovor, da pač zdravniki niso dolžni pisati opravičil osnovnošolcem in da tega ne bodo počeli. Tako da tukaj se bo pač moralo naše ministrstvo dogovoriti z ministrstvom za zdravje, na kar smo šolniki že nekajkrat, k čemur smo šolniki že nekajkrat pozivali. Prav gotovo. Bi se pa vendarle navezala na to, da nekateri učitelji otrokom naročijo, naj ostanejo doma. Verjamem, da so taki primeri, upam, da so posamični. Zagotovim lahko za našo šolo, da se tega ne poslužujemo, ker to resnično jemljemo kot našo samo evalvacijo. Ampak po drugi strani se bom postavila v kožo, naprimer učiteljice slovenščine, naprimer, ki imam v razredu že od 6. razreda dalje otroka, ki prihaja iz tujejezičnega okolja in doma govori o materni jezik. Pri učencu občudujem njegov napredek, občudujem, kako si prizadeva, da se uči našega težkega slovenskega jezika. Vendar ta otrok ne dosega vseh tistih ciljev in standardov, ki bi si jih želela, ampak ker sem učiteljica, ki sem naravnana v njegov napredek in tako naprej, to upoštevam pri otrokovi oceni in ima zato zagotovo višjo oceno, kot bi jo dobil na nacionalnem preverjenju znanja. Oprostite, jaz bi tudi takemu otroku rekla, ostani doma. Zakaj? Zato, ker mu moramo pokazati, da se je vredno v šoli truditi in da je njegov napredek pomemben in da ga ne smemo, ne bom uporabila neprimerne besede, deprimirati z nekim rezultatom, ki ni pravičen do tega otroka. Govorim o enem zelo specifičnem Razumem. Primeru. Ampak Taki. Tudi otrok z odločbami, ne, je kar precej že 11% ali več, ne, tudi za te treba posebej poskrbeti na nacionalnih preverjenih znanja. Se je. Ja. Se pravi, ti učenci imajo vse prilagoditve, ne, ki seveda izhajajo iz njihovih, bom rekel, težav, primankljajev, ki jih imajo, ki pa ne smejo vplivati seveda na standard znanja, ki se preverja. Ne. Torej, standardi znanja so pa enaki, Tako. Če seveda ne govorimo o nižjem izobrazbenem standardu, kjer so pa seveda drugačni preizkusi znanja. Ampak, če se lahko vrnem na ta primer, ne, torej imamo priseljence, imamo ogromno priseljencev in z vsem, kar je gospa Mihelič povedala, se jaz strinjam. Imajo seveda težave pri slovenščini. Ampak nacionalni preizkus znanja, ravno v 3. in 6. razredu, lahko seveda tudi pokaže, ne po točkah, ki jih je ta učenec dosegel. Verjamem, da bo poprečni dosežek tako v 3. oziroma njegov dosežek v 3. in v 6. razredu slab, ampak lahko tudi z nacionalnim preizkusom znanja pokažemo, kako je ta učenec vendarle napredoval. Tudi, če je zbral 10%, pa naslednje leto 20%. To je samo stvar interpretacije, da dejansko učiteljica se usede s tem učencem in pogleda, kaj je že napredoval, torej na katere standarde znanja že je usvojil, kje pa je seveda še tisti manko, ki ga je potrebno naprej narediti. In samo če s stavkom zaključim, točno takšne interpretacije, ne, ko se potem ocenjuje delo učitelja, ko se ocenjuje delo šole oziroma ravnatelja, zdaj, temu smo mi ostro strokovno nasprotovali. Ne. Torej, mi smo imeli nešteto primerov, ko so župani klicali na zagovore ravnatelja posameznih šol, kaj počnejo na tej šoli, da oni dajo toliko denarja, pa njihovi dosežki so pa tako skromni. Ne. Torej, nacionalni preizkus znanja je v funkciji samoevalvacije. Šola vidimo, je tista, ne, ki ve, kaj je naredila tudi s tem učencem, koliko truda je vložila, da je takšen učenec, priseljenec, napredoval, pa tudi, če je minimalno napredoval. Ne. In absolutno se strinjam za preverjanje v 3. in 6. razredu. Govorila sem, da kot učiteljica dobim otroka v 6. razredu. Ali še kasneje, ne? Ali še celo kasneje. In vemo, da otrok, sploh tisti, ki ne izhajajo iz iste jezikovne skupine, kot je naša, potrebuje veliko let, da razume naš jezik, kaj šele, da bi ga usvojil, da ga lahko uporabi za učenje. In v tem primeru bi tako svetovala. Samo v 3. in 6. Ja, da ne bo pomote. Čas nas že preganja. V 6. in tudi 3. razredu učenci, priseljenci se prvi 2 leti, ko so vključeni v šolo, lahko prostovoljno udeležijo nacionalnega preverjanja znanja. Zelo na kratko.
Jaz mislim, da je res glede na leta in delo pri maturi in tom na PNZ-ju pa vse te številke, absolutno ne bi nikomu razsvetoval. Privatno, otroke imam že toliko stara, da jih to neč ne zadeva, da bi špekulirali. Tudi zdravnikom ne bi svetoval, da svoje sorodnike dajo lažna potrdila in tako naprej, ker eno, mislim, da je, to je tudi vzgoj in izobraževanje, to je slabo. Mogoče bo kdo špekulacijo, če računaš, da boš na loteriji zadev, res je, nekateri zadanejo, ampak iz statistike vemo, da večina zgubi in to ni vzgojno. V srednji šoli, kjer učim, prideti po neki špekulaciji v srednjo šolo, pobit pa ne samo, da ima cveke in tako naprej. Se bo kmalo pokazalo. Res mu jim naredimo usluge. Kratkoročno zgleda, da smo pomagali, na dolgo roko mu škodujemo. Zdaj pa čisto na kratko, samo zadnje vprašanje, ker nas res čas preganja. Ali je skrb, da bi deveti razred ali pa mogoče tudi še kakšen razred prej postal ali postali priprava na NPZ, torej da bi se vse skupaj sprevrglo v malo maturo, vsaj pri dveh predmetih, ne, odveč? Zda ali ne, na kratko, ker nimamo več časa. Doktor Jaz Vogrinc. Upam, da je odveč. Jaz seveda tudi upam, da ne. Vseeno, če smem pa to misel. Ta skovanka, ne, učenje samo za maturo, učenje samo za NPZ, to je privlečeno za lase. In NPZ in matura nič drugega ne privira, kot učne cilje. Ali torej, če se ne učimo za maturo, če se ne učimo za NPZ, se ne učimo po učnem načrtu, se učimo kaj? Mojca Mihelič? Mislim, da na večini šol ne bo usmerjeno, kajti vendarle se zavedamo, da gre za mlajše otroke, mlajše mladostnike, tako da upam, da bo večina mojih kolegov razsodna. Bi pa ob tem dodala, da si zelo želim, da bi NPZ začeli preverjati tudi kritično mišljenje in ustvarjalnost, kar ugotavljamo, da je naša Slovenija, torej naši slovenski otroci so na tem področju, so se slabše izkazali v mednarodnih raziskavah. To je pa že za drugo oddajo. Hvala vsem skupaj za obisk na Radio Slovenija. Oddajo smo poleg gosta oblikovali še urednica oddaje Nataša Lang, tonski mojster Jernej Boc in voditeljica Špela Šebenik. Prijetno popoldne še naprej.